a Cyprien Sarrazin. Opala, opala, opala. Sarrazin je pri zavesti. To je dobro. Točno pod sedežnico je padel, prekinitev tekme, jasno, Waldner je reagiral. Dobro je, dobro je, v redu. Zdaj bodo samo organizatorji ponovno namestili zaščitno mrežo. Sicer pa vse ok, Sarrazin se ni poškodoval in to je najpomembnejše v tem trenutku. Izven idealne smeri, potem Grbina, priletel je v vratca in skočil čez prelomnico ter padel. Tole pa je slika, ki seveda vse skupaj na nek način navdaja z optimizmom. Sarrazin je ok, tekma prekinjena. In spet smo sliko v ciljni areni. Lahko malo potegnemo črto pod današnji super veleslalom. Najboljši že dajejo intervjuje. Tudi Vincent Krichmajer, ki bo današnjo tekmo končal na drugem mestu. Fantastičen zaključek leta za Vincenta Krichmajerja po včerajšnjem zmagoslavju v smuku. Danes še drugo mesto v super veleslalomu. In za Krichmajerja so to jubilejne 30. stopničke v svetovnem pokalu. Zagotovo si jih bo zapomnil, kajti ta super veleslalom bo šel